Z veseljem sem sodeloval v filmu, ki govori o političnem boju Iveka Krambergerja. Žal ne bom mogel iti na premiero zaradi službenih obveznosti, vendar pa nekaj treba povedati. Gre za politični umor. Gre za kriminalno dejanje, v katerega je upletena določena politična struja, ki je dolgo časa vladala v Sloveniji. Zavedati se je treba tega, da tukaj v filmu niso še povedane vse resnice. In bo treba počakati še nekaj časa, da kakšen umre, da kakšen izgine in potem počasi pobrskati po dokumentaciji, v kolikor je pač niso uničili.